Pozdravljeni, če omenim Pohorje, verjamem, da to govori že samo po sebi. Nahajamo se tik ob vznožju, odkoder pridemo peš do Pohorske kavarne in pa do samega stadiona, ker so nam na voljo čudovite sprehajalne poti v naravi in pa svež zrak, ki ga okolje prinaša. Poleg toplote bo kamin poskrbel tudi za eno čudovito vzdušje vašem domu. Pet minut hoje od hiše in že smo pod vznožjem Pohorja, ker imamo neskončno možnosti za rekreacijo, sprehode in karkoli druga. Predvsem pa bodo tukaj uživali otroci na igrišču in pa sploh po sprehodu po gozdu in naravi. Ne odlašajte predolgo in se vidimo.